Jušk, a že kdaj pil slavin? Sem. In, kak je bil? Je dober. Bugdej, pozdravljeni v novi epizodi Keder podcasta. Fanta, med tem, ko sem jaz stopal po potih gospodovih v Španiji, Camino, sta pa videl bila kje. Se pravi, ko sti Romo Solomido v Romuniji. Ja, imeli smo en road tripič do Romunije in pa v Romuniji. Je bilo kar zanimivo, pestro, no. Ti veš, kako so bila ona mesta, kaj po imenih, pisam ful so čudne imena. Nekaj. Ne, prvi dan smo bili v Temišvarju. Temišvarju, ja, tako. Tam smo se zbudili, mislim, tam smo ponoč prišli v pol eni zjutri. A ja, dej to razloži, tukaj mes nekaj poiskuj, ti pa ta cajt razloži. Ne, ja, lahko tudi pot pa pol na meji, ker nismo vedeli za eno uro, da gre. Ja, samo mi se vozimo, štartamo v Ljubljani, gremo čez Mađarsko gor do Budimpešte, pa pol dol do tega Timišvara. In jaz tako sprašujem. Temišvar. Temišvar, pardon. In jaz tako se vozim, jaz tako tam sprašujem, ej, ka Romunija ima isti čas, ne, ko mi. In itak punce so bile bolj, no. Ja, itak, ja, valda, pač ne, valda, isti časovni, tale, track, whatever. In tako pridemo tam na mejo, in tako gleda, nekdo gleda. In Lana rekla, ono gleda na uro na mojem hotel, na radio. Na radio, kaj ste premenili. Ej, skonaš pa ti en uro naprej, ali en uro nazaj. Kaj en uro naprej? Ura 11, ne, na telefonu je bilo prej. Na telefonu, ne. Pač ona je imela pa še na 10. In pač smo gotovili, da pač je premik ene ure, ko priješ v Romunijo. Se pravi, imajo GMT plus 3, mimo plus 2. Se pravi, en uro. Nima ne plus... Plus 2, mimo plus 1. Mimo plus 1, mimo plus 2. Ja. Greenwich je 0. Tako da jaz smo prišli tja v bistvu en uro kasneji, kakor smo štartali. Tako da tu pa smo vinjeto pozabili, ja. Nismo vedeli, da imajo Romuni vinjeto. Emilno se že vozimo po avtocesti, ono, kaj zdaj, imajo vinjeto, pa noben ga petrola ali črpalke. Pa ješ, no, grem googlat, vinjeto imajo. In sem kupil vinjeto, ko smo se vozili. Kako misliš, da je? Za 10 dni. Za 10 dni je vinjeta 9 evrov. A je bila 3 ali evro? 3 evre 30. Ja, manj kot 3 evre 30. 3 evre pa tako 6 centov, nekaj tazga... Kaj ima one leve, kaj ima svojo valuto. In je bilo ful tako, jaz eno manje, se pravi od sestre, mož, kaj svak, mi je razlago, da bi bilo ene 5 let nazaj, dol v Romuniji. Sicer on je šel takrat na sever, mi je pa razlagal, je rekel, da pač tu je grozno, ceste so grozne, avtoceste ni nič. In jaz sem mi žel, najevo, pite so, zdaj pač... Razfuk. Razfuk, čist, ja, ok, dal smo te 3 evre, pa še nekaj mal, pa na koncu ne bo nič, ne. Ampak dejansko zaselo ful avtoceste in... Ista, ki pri nas nič, da bi rekel, slabša. Tudi te črpalke, ki so, kam pač imajo mola ful. Tista črpalka, ki je bila narejena v zadnjih 3 letih, je jača, ki pri nas kjerakol. Na celi poti, ki smo šli nazaj, pa smo se ostali za WC. Najslabši WC je bil v Pincah v Sloveniji. Najbolj smrdel se gre. Vse ostalo je bilo ono čisto. Mi da so šli en WC zadnji dan. Ona, fakt, da ne bova šla kle noter, on bo hotel zdaj denar, nimamo več, nič več teh levov, pa še vse bo umazan, da greva mi dva zadi scat. In pride je ta, kapuca po namo, ne noter, pa je suno, ajde, greva. Mislim, nekaj se dere, se ne veš, kaj se dere v Normon, tam nekaj tam maha, pisam. Pa mi da ona, ajde, greva noter, zdaj, če ne že videl. Prideš noter, ono, tako, zastojn WC, ono, čist, papir, šampon, vse tako, kam mora biti. Ono, kar presenečeno. Ja, v bistvu, in tudi ful delajo še zmer naprej te avtoceste in tudi recimo tudi te regionalke, ki bi rekel, da so med kraj, pa tako so pač ful lepe, no, in vedno smo se tam vozili od Sibiva. Ok, sprav. Lahko je na intermeco, zdaj, kaj si omenil, da črpalke, kaj zanj sem gledal mapo, kje v Evropi je self-service bencinske, ali kje ti točijo? Ti tam oni točijo? Ne, sam si. Sam. Drugač, mislim, da tu, da ti kaj imajo, kje dejansko še? Ja, ta Balkan cel je. Italija. Od Bosne dol, desno. Kaj, ti folk pride pa ti točil. Ja. Drugač, tu so ful skenslali, ker pač ti hlapi, ne, benzina, dizla, nafte, vsega tega sranja so pač ful rakotvorni, ne. In pač, ja, ok, če greš ti enkrat na teden ali pa na 3 dni tankat za unih 5 minut, ne, ali pa 10 minut ali pa pol ure,
je pač ni tako nevarno, ne? Kukor pač tudi česti tam 8 ur na dan, pa pač one hlape vdihavaš, pa pač tankaš skozi. To je temu že hobi, tomu nisam ši. Ne, ne, gledal sem mapo in v Italiji ti oni. Kaj, da mi je ful zanimljeno, da pač je to še smer. Pa od Bosne dol, do Grčije, Turčije, mislim, da ti vse je, da ni self-service. Mislim, zanimivo, no? Pač vem, da mislim, da v Ameriki, ki sem bil, tam si lahko dejansko šel, pa si pač rekel, da ti oni natočijo, ne? Ali pač, ok, tak tu, če so kakaj invalidi, ali pa kaj tazga, itak lahko pokličeš, pa pač ti spet pride na toč, ampak. Pa še ena zanimivost je, ful ni tega, no. Še ena zanimivost je dol v, mislim, da je v, ne vem, Kosovo, pa Črna gora, ne vem, imaš tako, ko prideš z avtom, zraven črpalke, imaš tako, da za eno gumo zapelješ gor in da si postran, da gre več da noter. Gre več noter, goriva. Zato, ker tam so, mislim, da med hribi je ful redke črpalke in pol dofilajo več, ker po moje gre 5 litrov več noter. Pa še cevi so noter, ker se še v cevi. No, zdaj, prvo noč smo prišli v Temišvar. To je bila začetek tudi tam romunske revolucije, ki so pač leta 89. Le Čevšeskoja pa njegovo ženo ustrelil, ker pač on je bil diktator na tem delu, pol ko smo prišli do Bukarešta, on je pač, ker je bil potres v Bukarešti, to so pač ulice premikali, da je bilo res luksuzno. Pol pa pač Temišvar je bilo prvo mesto v Habsburški monarhiji z ulično razsvetljavo 1760, pa prvo evropsko mesto razsvetljeno z električnimi uličnimi razsvetilkami 1884. Tako da pač ful zanimiv, da nek tak kraj, ne, kaj bi zdaj rekel, Romunija bi imel neko za tretjo razredno, so bi že takrat kona. Pa, stok je, mislim, da je tako v teh večjih mestih, ne, v bistvu so res ful so uštimane in ti trgi so ful lepi in bajte, fasade, pač tu, kudi prišel, ne vem, v Ljubljano, Novo mesto, Maribor, pač tako, zadeva je lepa, je pač, ni da boš prišel noter, pa kukor, če si bil kdaj v Beogradu, pa tam kam malo hodeš, ali pa kaj po Hrvaškem, pa imaš še vse one razbite bajte, pa lukne noter. Vse zgodovinsko so bolj bogati, ko verjetno tle prne. Ja, itak, in pač bi se bi ful tako presenečen, sem videl, da pač bolj take vukojebine, no. So tudi take vasice, ne, ki se tam furaš, pa pač so taki. Kočije pa konji pa. Imaš vse, imaš tudi, naprimer, greš pol kakšno vasico, pa vidiš, ka pride iz Nemčije nekdo, ka dela, pa se prepele z Lamborghinijem Urusom, zraven sosedno pa še zmer konja pa kočijo. Pač ful, mislim, je res ful teh, rekel, kontrastov. Sem se tu posod načeloma, no. Ampak, ja. Srednji razred izginja. Ampak je ful zanimiv, mislim, cene so dost nižje, ka pri nas, medtem, ka povprečna plača, koliko smo gledali, ne vem, 300 evrov nižja. Ni spet ful razlike, ka pri nas, mislim, je pa ni, a ne. Ampak tako, mi, ko smo šli zjutraj na zajtrk, pač to trije zajtrki v lokalu, pa ne vem, 4 kave, na koncu je bilo to 17 evrov ali nekaj tazga, ali. Ja, dvi. Pač tako, da imaš poširana jajčka, pa tako, pa da se ne osedeš v nek pajzel, ampak pač tako. Branč v bistvu. Ja, branč, pa da je nek lep lokal, tako, ka prišel pri nas v Ljubljano do za enega 10-12 evrov, tako je. Ne, petit kafe, ne vem. Ja. Ja, ne, ful je tako už v redu bilo, no. Ful je bilo zanimivo v bistvu, ki je bil ta 5. maj, pač prihajajoč, ne, in mi pridemo tja v ta Temišvar in pač tako ful nekih štantov, meni že tako čudno, skozi neki zajci, neka jajca, jaz sem pač kaj, da fakt zakle dogaja, pač, kad ti so zamudili veliko noč, ali kaj to, oni slavijo cel mesec, ne, in pa ugotovimo, da pač ja so pravoslavci in kar itak je ta velika noč neki po lunah, pa po koledarju se tako premika, ne, so dejansko imeli oni veliko noč en mesec za nami, ne? Oziroma pač za kristijani, da sem skupaj. In so oni še čakali ta velikonočni Uskrs. Uskrs, ja, pač velikonočni petek, soboto, nedeljo, ponedeljek. Tako da je bilo pač ful. Kaj vem, mislim, ene par let nazaj celo, da je tako bilo, da so se poklopili, ne, sprav smo pravoslavci takrat veliko noč, ker so imeli ostali, ne, sprav katoličani. In je pač ja ful zanimivo, v bistvu, da jako se lahko za en mesec res zamakne in pač nam itak, mislim, vse meni ni bilo nič jasno, pač ono, kaj ima kle nekaj ta jajca, zdaj kle pa zajce tu in je to že malo mim. Pa kaj ne, sve ono tako. Pa smo šli še ta isti dan, ko smo se v Temišvarju zbudili, smo šli v Sibiu. Ta je bil meni ne najlepših mest. Pač to je pak v bistvu srednjeveški tale diamantek Transilvanije, pa v bistvu tudi Evropska prestolnica kulture je bila 27. In je dost 800 let staro nemško mesto, in samo 800 let nazaj so ga Nemci postavili, in pač tista glavni trg in to pač ful je lep.
In tam smo praktično se pol cel dan šetkal, gor dol, pa sem se še srečal s sošolcami iz srednje šole, ki je pa on svojo punco šel po Romuniji. Tako da smo šli zvečer še na pivo ali dva. Ne, bi so ful fajni odkuro, pač mislim, da je tako nek tak, neka utrdbica bila, no, tako... Meni se ful, meni ful me tak vibe mnoga mesta, tak, res tako mejheno, mislim, tako, pač... Sam da je bil folk tam. Ja, pač tako, tako pač mejheno, vse imaš na ta walking distance, ne, pa tako tak lušno. Hrano mu je dobro. Hrano je dobro, vse je z mesom večinoma. Pa to je ta balkanska žar, take čevape imajo neke svoje svinski vrat, ono... Sarmice. Polente ful jejo. Mhm. Bilo je tudi ful fajn, pa kaj so še. Spravim, me sem mogoče res bili tudi to srečo, no, da so bili ti prazniki pri njih, ne, ta velikonočni, in je bilo ful nezga dogajanja, ne, ful je bilo teh štantov, pa tu, pa ono, pa, ne vem, one njihove, kaj so krotoni, ali kaj so oni, veš, kaj so. A, krutoši, ja, što kaj imajo tudi Mađari, ono, čimni, kaj testo navijo na nek les, pa pol na doglem, pač. V bistvu je ko nek kornet, ko šam ja. Rola. Sam ampak da je pač samo, velika. Samo rola, ni brez šama. ampak ja, ful večje je pa... In to je sladko. Ja, in pol ti pač nota fukajo, pač mislim, da skoraj nekaj češ. Mislim, niti nismo probali. Ne, ampak posod sem imel pa neke, te glavni trgi sem imel posod neke ringelšpile, stojnice, vlakce, Luna vse park. Živo. Luna parke, ja. Pa smo, kaj pa kaj pijača? Pa pivo smo pil. Ampak imajo dober, pač njihov neke lokalne te, pač imajo dosti teh kraft lokalnih, nimajo tako, kar prna sunijo laško, neka dva, kar sta ful velika, ali pa saj nismo... No, no, ne, pa se imajo tiste, imeli so one, urus. Urus, pa ja, nekje pa, vlono. Un, uč, čuk. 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 Sam čuk je bil že tako malo kraft, kakaj pol ni bilo več. Mislim, dobre sem imel... Pač ti pivo. Klasični lagerčki neki so bili, no, pa pač itak še zraven. Kaj pa delajo kako žganje? Ja, tam smo dobili v Bukarešti, nam je dal neko slivo. Pa čisto se to je posud tisti, ja, balkanski. Pač balkanski, ja, vibe in hrana in pijača, bolj ko ne, no, ni. Ampak je pač cool, tako, ne vem, zdaj, če greš ti v Ljubljani na 8 perov, pa na aperol, glišem, da boš dal 20 evrov za tako rundo. Da, ta si bil pa tako mehen, luškan, pa smo šli pa v Bukarešto. Bukarešto, ter tam smo se vozili čez neke, kaj sem, kaj bom neko gorovje, ali kaj sem, kaj. Pa moj se to Karpati, nisem gledal, ker sem ful spal med vožno, ker nisem vozil. Ja, v bistvu tako prav, kukaj da bi se kle vozil čez Zideni most, ampak je v bistvu bilo še večja ta, mislim, še šeč vse skupaj, ne? Nek kanjon. Pač kot nek kanjon, ja, ampak imaš tisto ful veliko reko v sredini, ampak ful visoke hribe. Pač ja, ampak spet ni bilo tako stisteno, ne, pač ful bo široko vse. Mogoče ne? Se tukaj to hribovje zaključuje, pa je ta skrajni desni del, med tem, ka lahko bi šli pa čez Transfagarašan, to, ka najbolj zlana njihova cesta, ampak je zaprta še pozim. Zaradi tega, ker je še toks, mislim, pozim, zdaj še toks snega, da še ni prevozna, je pa ful hudo, ka en del je sicer odprt, imaš pa tam ful medvedov, ka fehta je za hrano ob cesti. Imamo tako na TikToku te posnetke, ki nam skače na zadnjih tacah za avtom, pa mu da sendvič ali pa kruhen ali pa nekaj. Sam ja, žal nismo šli tam pogledat mimo. Pa ful imaš ob cesti teh... Hran. Mislim. Hran pa prodajalk ljubezni, tu. Ki skrbijo za psihofizično stanje njihovih voznikov kamionov. Da kadela malo pauzo, se on še spočije vmes. Psihofizično stanje. Pa če ono, da ni cel dan v kabini, veš, da sem malo športno aktivnost še. Ja, veš, samota je... To, vidiš? Dolga samota je problem. Ja, pa ja, ful zanimivo, no, tako. To je tudi te cesto ful fajno. Pa smo pa šli v Bukarešto. Je pa velika, ne to. Skoraj 3 milijone, ali ima več kot 3 milijone, ali 2,7 se mi zdi, da ima milijonov prebivalcev. Velika, ful. Pa se Romunov je kuk, ful, 20 milijonov. To ne vem, koliko, ampak je ful. Pa 10, zigr sem jih jaz to štel. Pa smo pa... Tam je pa to palačo, ki je v bistvu parlament, ki so jo gradili takrat v času tega Čušeskoja in to je najtežja stavba na svetu. 20 tisoč ljudi je takrat zidal, pa več kot 700 arhitektov je bilo vključenih. To, ki se ti peleš, to je na vsaki strani štirpasovnica, pa vmes neka drevesa, pa iz strani pločniki po 15 metrov. Tam smo si pa lune skirojčke sposodali. Električne, no, ful hodo smo en krok nabil, pa smo šli pa čez ta staro mestno jedro, ki je pa ful hodo, ko ga pa za vikend zaprajo, tako da bi rekel, da
poleg centra Ljubljane, ti bo še vsako te ulice, ki so prevozne, zaprejo in posod je neka muska, neka dogajanje. Dejansko folk pride ven, ka pač kamarkoli gre še neki. Je pa res tudi, da smo videli pa eno ulico zraven, se je pa ena pokala v žilo, a veš, sred belega dneva. Ja, pač je... Ful ekstremo, no. Ja, ful je teh, mislim, tudi te bede, no, čeprav... Bog reče, spet smo kot turistično dost močno, ne, pa zaradi tega tudi je pa vsega dogajanja več, ampak ja, ful imaš ljudi, ki pač tam ne živijo na ulici, ne, ne da bi jih, mislim, da bi jih umaknili se. Saber se v vseh večjih mestih je to. Pač ja, imaš. Greva naslednji dan, jaz pa lani zjutri tečka, so ene trikrat ali pa štirikrat sva šla zjutri tečko, da sva si še malo mesto ogledala pa zjutri. In greva mi do pol zjutri čez ta mestno jedro in neka trgovina v tej glavni ulici še ni bila odprta, kaj se delali, pač en brezdomc tam spal in na kartonu imel, mislim, sicer ga ni bilo več, ampak se recimo kartona se je tip usral. Pač nek ogroman in ono, fucking usral se je tam, ki spi. Ful imaš tudi teh migrantov, ki delajo, ki furajo te volte, pa bolte, pa to. Pač ful hodo, imaš bolt, kaj taksi, pa bolt, kaj hrana, pa bolt skiroid, kot da imaš en app za vse. Ampak jih ful teh pa voz tudi hrano pa dela. Kaj te bolti so še v Ljubljani, neki so... Skiroji so še, skoro sem še videl. Nema, ko je z avti pa ste. Avti, avto ni bolt. Ne, ne, sem v Ljubljani so skiroji. Ja, pa še ne, hrano sem videl. Pa taki narodni so težki. Ne, cool je bilo, mi smo se vozili. Mislim, valjda nikdih nek vrhunc tehnologije, ne, ampak... Ti slušta, ne, pač da se ja, hitaj premakneš. Boljš krpeš, ne. Ja, itak, sploh tako, ka pač... Pa še nek update so dal, da lahko na en app več skiroji naenkrat. A veš, da ne da posak svojega. No, to je dobro, ja. In počne je fulje tako, pač tista aplikacija smo si snemali. Bukar rešta je bila zanimiva. Pa smo šli kam v... Un Peles. Peles. A veš, kaj smo une Slovenci srečali. Prvič v življenju sem probal, pa so že une francoske, veš. Makronci. Ne. Niso, oh, fuck. Ni bruš, ni brioš. Brioš. Ne. Ni. Kiš. Ne, tako je pač tak. Ki v bistvu cvrt, jaz nisem mislil... Od cvrtu, poli pa krema, poli pa še en biskvit čez. A ja... Ko kanoli v Italiji, ne vem, kva je podobno. Možno, ne vem. Ful je bilo dobro, mislim, ful je bilo dobro, ampak nisem pričakal, da je tist odcvrt. No, pa to je sladička. To je sladička, pa smo pa te gradove, so tam jih ful rihtajo, ful so bili lepi te gradovi, tam smo neke Slovence, še srečali, mi smo šli pa v neke po gozdu, pač na en krok sprehod, in tako, 4 metre stran od nas pa neka lisica hod. Je bilo ful tako. Pa kaj sem že pojedu ga napuno, ampak, veš kaj, tudi daš kupo dogovato je, tako bi mogli biti. Ja, je, kontam. Ne vem, kaj so že. Nekje, okay. Jaz sem vzel s pistacijom zvonilijo, pa smo razdelili, dobro je pa. Potem ta grad je bil ful lep, ful velik. Ta kraj je bil tudi ful lep tam, ne, pa neka Kranjska Gora, gor ima neka smučišča, tak malo poš kraj za Romunijo. Pa če je tako ful visoko, ne. Sej tu, moja je to največja stvar, mislim, največjo presenečenje, ki je v meni res, jaz sem pač... Ful sem imel nizke pričakovanja, ne, sem mislil, pač dobro im, tako sres, vse je razfukano, pač, bolj si predstavljal neko, kako rekel, neko... Ruralno Romunijo v 90-ih. Pa ne, pač bolj, da bo odkur, da bo razbito, ne, kakor pač ta res Beograd, Zagreb, ne, kaj imaš pač te porušene še bajte od vojne, ne, tako sem si jaz predstavljal, ne, ampak je pač res, ta velika mesta so pač upedeljena v piko. Ne, ne, vsej po Evropi so vsa večja mesta že upedeljena. In je ful, ful uštimo in tudi ful je kaj nekih teh, mislim, da kot letovišč variant, ne, ki bi ta grad, ne, in itak, tam je itak ogromno gradov po vsega skupaj in pač se Romunija ogromno, če gledaš, ne. Ja, sem pogledal, ima 19 milijonov je. Tako da, ta grad je bil kar lep, ta Peles. Pač ja, pa smo šli pa iz Pelesa v Bran. To je pa Markova želja bila, ne, se ne, hitam se. Graf Dracula je to tam grad, oziroma tale Vlad the Impaler. Tu je tako, fuj, tam so oni prevzeli tak, oni so rekli, da tak grad je od grafa Dracula, ne. Sem tu je pač ful, pol sem malo tako bral, je tudi bukne turistična fora bila, ne. V knjigi ta pisatelj ni nikoli omenil, da je pač graf Dracula, da je grad grafa Dracula tam. Tudi tale je Vladimir Tepeš, ne, Vlad the Impaler, po kateremu je pač, recimo, ki je bil nek navdih za grofa Dracula, ni nikoli živel v temu gradu, ne. Je pa tam na slikci bil. Ja, na slikci bil, ne, kot nek vladar, ampak ta v bistvu grad kot tak nima nobene veze v bistvu z grofom Dracula.
Zapakirali so. Ampak zapakirali so nekako tako, pa mislim, da je tudi. V bistvu še do 2009 tam je bil v lasti pač kraljeve družine. Tako. Ker so pol po razpadu takrat zbežalniki po Ameriki, pa to, ampak ja, ženska še do 2008 pol živela nazaj noter. Ampak ful je grad tako. Ne. Lepo, ampak vidiš, k porej paš nek lik, ki je povsod. To, ne vem, še trije mesti okoli tega mesta so živelo od tega, pač kamer koli je bilo nekaj z Drakula. Ja. Pol smo hoteli na neko ala Kranjska Gora, da bi se vozili štirikolesniki, pa punce nista bile zdaj, da se ne modi naprej. Kaj imajo ful teh, pač, kaj imajo smučišča, pa so pol poletna pač, poletne aktivnosti. Neko gač. Sam pa, ja, na ta način. In je bilo ful teh, ampak nismo imeli časa, ba je. Tako da pa smo šli v Brasov. To je bilo ful hud, isto kraj imaš pa tako na hribu, ki je zah mestni medren hrib in gor Brasov piše, k Hollywood. Romunski Hollywood. Hollywood izviša. Tam smo šli isto dober jest, kaj tako do dzunik, mislim, zmeri kamer smo šli jest, smo poiskali na onmu TripAdvisorju in ta lokal, ki je bil oziroma restauracija, od dzunik tako zgledal, fak, to gre nekaj, ono, fancy, noter, zgledal do dzunik neka stara, ona Habsburška style hiša, pa priješ pa noter, pa tak velik vrt, terasa, pa on Texas style ameriški. Ne, ful hot atri, tak lep. Ne, pa se ful, nice. Čeprav, tako po majs bi rekel, da od vseh mi je bil Braso skoraj najmanj, mi je bil najbolj tak, meh, ne vem. Braso je bil, ja. Prč, sej tak pol mislim, da ko priješ čez vsa ta mesta, gotoviš, da je v osnovi skoraj da ne vse isto, ne, pač podobno. On temi švara mi je bil ful všeč, ki je, ki je pač prvi, ne, ki je pač nek ta prvi šok, pa ono, ok, fakt, dejansko v Romunije pa. To so še onga Srbije navidele. Ja. Nek. Ni bilo neki trenerki, Srbija pisalo gor. Pa pa je bil tam lokal Karadžorđević, pa je suno kao Marko li tega, ta mazih Karadžorđevića. In pač to je bilo na ključe, če on ne bi tega imel. Ja. Valjda je šel ken sedeti, imel ta lokal čest Karadžorđević. Tako da, pač to, pa smo šli, kaj smo rekli. Un Viškri, ali pa so bila una Viškri. Mala vasica modra, nič posebenega, pač naredil so UNESCO iz neke stare romskega naselja. Ja. Romantično. Kaj ste šli pa nek rudnik, to še sledi? A, to je, še sledi, še. To še pride. Pa smo bili pa v Šigišvari, oziroma ne, v Šigišvaro smo se vrnili nazaj spata, ne? Ja, ne, pa šli smo v Šigišvaro. Jest. Da smo bili zajtrk. Ja. So malo pač pogledali, kaj se spolke dogaja, mislim, kako zgleda. Pa smo šli pa v, ne tega smo poskočili. V ta Salina Turda. Salina Turda, to je bil pa, mislim, da tako. Highlights Romunije. Je pa v bistvu, Rudnik soli, ki pač so ga v bistvu nekako prerodilo nek tak muzej, slash zabavnišni park, sicer ni tukaj zabavnišni park. Zdravilišče pa tako. Tudi zdravilišče, ampak tako je, imaš, ne, imaš minigolf, pa imaš biljard, pa neki za ping-pong, kam tu bi se sve spavili tako v Rudniku na 112. Antiteater. 112 kilometrov pod 112 metrov, ja. Pardon. Pod zemljo in ne, tudi mislim, da je celo nek. En del je v bistvu poplavlo. Pač, ko imaš dva rova sta bila, ta je bil Marija Terezija, tako. Ta je bil globok 26 nadstropi. Ta je bil najglobji del in ga je spodi po zalil, ta je bil v krogu, ta prvi. In pol ta lev del, ki je pa kot dvorana ratala, je pa 13 nadstropi in smo šli peš dol in imaš tako vsak štuk ti pišek. Letnica, do kam so prišli v kjermu letu. In ne, včasih je bilo, da so en štuk naredil v 5 letih, včasih v 15, odvisen, tako ful, aj, kakšna je bila, ali bilo trdo, ali v vseh okoliščinih. V kjer bo delo nesile. Ja. Tako da pol prvo prideš v to dvorano, kaj je 13 nastropi, imaš tako desno amfiteater, levo ping-pong, minigolf, biljard, pa to je tako, ne vem, minigolf, pa ne, euro se pa še, ne, ja. Ali 4 evre nekaj tazga, ali pa tako smešen. Pa smo šli pa še 13 nastropi dol v uno, da smo se s čevnički vozili. In tako, kaj pogledaš gor, pa je nad tabo 150 metrov vsaj. Huge, ko ful. Mislim, ne moreš tega zajeti sploh, kaj vidiš noter, koliko je to vse, kakšna odprtina v zemlji. Ja, v bistvu tam zalilo je in pač so nafukali. V bistvu zalilo je, pa je pa nek otoček na sredini vstal. In so pač tam otoček nek most postavili in pač z lesom naredili neke igrale, whatever. In pač so dejansko tam tile čunički in pač vzameš čoven. Gumenjaki. Ne, navaden on, čoven, klasičen. Okay. Le se, kukaj da ne vem, za pokrki ali pa tako, kaj imaš. Yeah. Navesla,
Najam ščavenček in se z onim čavničkom lahko tam okolo voziš. Pač. Kaj pa, od kdaj to obratuje? 1600 je bilo že, ne, da so začeli. Mislim, da že takrat, ja, mislim, da smo gledali, da tam okoli Jurija 800 so začeli pa te dva roka. Ta noma, ja. Sekat, ne, se mogoče je kje naprej, da še zmer kopljajo, pa še ena dvoranec Lubla zaprta, tako da mogoče še kaj pripravljajo, pa delajo, no. Ampak da je ful ta kamen, kaj tako zgleda, bi kar ono kar polizil bi ga, ampak si pa malo racionalno, pa rečeš, verjete, da to še kdo pomisli in ne bom tega polizil, ampak ja. Je tak, kaj nek marmor zgleda, kaj bi... Pač ful je tako svece, ne, po moje, ker itak je sol, pa pol vlago vzna, se ful veže in pač se za tega dobi... Zdaj sem en koček, sem pa trgal, pa je slano, no. Ampak od spodnji, po mojemu, je to zaradi tega te grala, da ti čim več časa preživiš, ker je pa zdrav, tako kot pa nas plačuješ za te solne sobe. Pa ne, pa se je ful tako zanimivo, no, pač... Pa unija je... Koga je vas stopnina? 13 euro, 14. Ja, mislim, ko mislim, bo 20 levo po glavi. Se ja. Pa to je kup. Ne, še pa je bilo še manj, kaj. A ja, kako je razmerje? 5-1. 1 euro, 5 levo. Ja, pač. In kje vejo, kdaj bojo dobili evra? Upam, čim kasnaj se, to bo za njih slav. O, treba i dokaz, še ne dobijo evro, bo še draži vse to. Je kar fajn. Ja, mogoče pa to bolj zrihteno še pol. No, ta Šigišvara. Sem veš kaj, itak evropski niso že, ne, sem še enkrat. Ja, še ne, sem veš. Uda. Pa smo šli pa nazaj v Šigišvaro še spat, meni bo to en lepših mest. To je tudi fajn. Tudi kot malo bolj hribovit. Tako, kaj da bi na... Ko, Ljubljanski, tu... ko da bi šel na Ljubljanski grad, ampak... Pa da je bilo... večji, pa da so še... Eš tam, kaj je, na primer, gost pa potke na Ljubljanski grad. Da bi bilo te hiške pa živijo. In je ful tako najs, tako paš... Ko da si res nek, v nekom starmu mestu, srednjeveškem, no. Glavnem, Slovenci, če kam gremo, pa da je ceneje možnost južnje ali pa vzhodno, ne. Drugem, ne bomo ceneje čest. Drug let, kaj verjetem, kaj ti ne boš šel na tega le več. El Camino, ta bi lahko šli v Moldavijo. Ja, Moldavija sem videl, da je, ne vem, ima samo ne vem koliko, 10 jurjev turistov na leto, pač tako smešno malo. In itek po moje vse džabe tam. No, kaj bi šli, no? Jaz bi šel v Kišinjev, ali kaj? Kišinjev, ja, tam se leti. Ja, sem videl... gledal karta enkrat iz, ne vem, iz Zagreba ali pa iz Venetk letiš za Nitrgu. Ja, Vizer ima te hude povezave, kaj enkrat na teden letijo, kaj? Ne, sem tudi moj se pa že ta vožna, ki smo imeli mi... Koliko ur ste se pri... Je vsak dan 3 urce nekaj. Ja, ne, mislim, do tam pa nazaj. Do tja pa nazaj je bilo, mislim, 1000 km, mislim, da tam 11 ur. 11 ja, nazaj je bila kar dolga. Ampak je ful lažje, ko smo šli zjutri nazaj, pa zdaj tak smo pojedali, smo se pelali, pa čez cel dan vmes smo se na Mađarskem v Burger Kingu stavili, ki je bilo vse zaprt drugo. Ki je bil 1. maj. Kaj, na avto se se vstavili. Kaj sem bil, ko sem šel na Mađarsko, sem se vstavil na teh njihovih postajališčih in je vse tako usrano bilo, ne vem, tle bilo tudi. Tam so bile kar gume zran ob cesti, smeti. Pa on pred Budimpešto, ko smo se za kaj ustavili, ki je bil McDonald's, je bil tak, kada sem se počutil, kada sem v Jordani. Ampak pol naprej so bili pa moli taki, kaj je frna so v Ljubljan barje. Ful je odvisno spet moje, na kakšnega naletiš. Tukaj imam še tak tukaj teh vseh različnih črpalk, pa čajne so po mojemu bolj še enemu manj. V tudi lahko fajn mi v Romuniji, ko sem šel enkrat na to leto in priješ tja na benzinski, da jaz sicer nimam toliko težav s tem, da se vsedem na pač vece školko, ne, pač jebe ga vsi umoriti, vsi sedimo gor. Ja, okay. Lahko daš nekaj vmes, en sloj še. Pač lahko daš en sloj, en sloj. Ampak tem lopatku v bistvu sem imel, se prav celo pokroj bil v foliji in si bil tam tako eno ročko in si v bistvu zunil ročko na pumpo in se dejansko cela ta folija na eni strani odvila, na drugi strani pa navijala gor. V bistvu ti je zamenil cel sedni, sedežni. To je bil mojem bullshit. To je pomoč skos ena, kaj se vrti. Je sam placebo. Za glavo. Le, ne vem, jaz sem pa očist imel, normalno sem odvajal blato. Tako ne, pač, hude imajo te petrole, no, mislim, te mole njihove. Pa ja, se, mislim, se vidi verjetno, da je tu na malo narejeno, ne, da ja. Pač so tudi, niso še... Kako je pa cena goriva? Tisti kurac kapkle. Pa ja, ni bilo neke razlike, da bi rekel. Mislim, bi koliko ene... 7 pa še neki level.
6 do 7 levo, mislim, da je bil tam 6-9 ali pa 7-1, recimo da 7 levo nekje bil v liter, ne, se pravi. Spravi, je, 45 evrov. Ja. Pač ja, tam, v bistvu na... Moce ne. Na mačarskem je bilo cenej. Zihar. Mislim, na mačarskem, ne. Ne zdaj, na mačarskem dražji. E, tam je forinta, ne? Ja, tam je one fit, ft. Ono, kaj greš na, v McDonald's, pa ono... Kva je to vse, 3 jure burgere? 300 forintov, mislim, da je nekje 1 euro. No, vse ne vem, pač ni zdaj, da bi rekel, da je bilo pa, ne vem, da je bilo pod 1 euro liter, ali pa da je bilo pač več kot 2 euro liter, ja, ne, pač cena una tam nekje, ne, euro 50 ali euro 40. Pol, priporočate obisk Romunije. Ja, cool je bilo. Pa počutiš se pač varno, nikjer, da bi karkoli ti bilo tako. Dobro, zdaj pač, pa me je bilo to zanimivo, ker se tam voziš čez one naseljene in pa imaš one klasične, tu pa so one balkanske vasice, ne, ker pač imaš cesto čez naselje, desno, levo, sem bajte, ne, skodne vrstne bajte čez ob celi cesti. Mes pa jarki uni. Pa uni jarki, pa pač on, pa, ne, mostiček, nadvoz, mostiček, pač ja. Čez... in je ful zanimivo, pač ka, idek tam se ti tovrnaki pod kombi, pa se tu se fura skus, ne, in jaz se furam za kombi, ker včasih nimaš kje za prehitet, pa so tudi kukar zanimivi šoferi, ne, in pa prišljam do, idek pa uni, izven naselja se furaš, ne, 90, kakor pač on kombi ga gon, pa priš po naselje in pač imaš omejitev, ne vem, kombi 30, avto 50, ne, kao omejitev čez naselje. On kombi je šel naprej 80, jaz pa bremzi, on še zmeri isto furo tam čez, moj njega kurac. A ni enkrat, da se šlepar v naselju prehtel? Ja, šlepar se enkrat. On se je 70 pelil čez naselje, pa šlepar dila, mem, 90. Tako da to je bilo pač ful, tako... Zanimivo, no. Otroci tam vejo, da se na cesti ne igrajo. To je res. Če ne se bo pa zadnja šola v življenju. Pa dobili smo kazen za... Parkiranje. Parkirniro, ker nisem plačal. Kaj, 4 evri. Ne vem. Pa sem googlil, da v bistvu Romuni ne plačujejo parkirnine, zaradi tega, ker pač imajo nek odpor do tega, da plačujejo nekim občinam oziroma mestu denar, ker pač mesto nač ne vrne njim nazaj, pač z investiranjem v mesto in pač... Pri njih pa je to manjši prekršek, ni tako, kot če te policaj ustavil. Dejansko pač se ne izterjajo za parkirnino, tako, kot krati za prehitro vožnjo. V bistvu je bilo še tako for, ne, ne vem, tu glih bilo v temu Sigi Cuari. Ja, Sigi Cuari. Sigi Cuari, Sigi Cuari. Moram reči, da Jure se je bolj naučil mesta. Ja, jaz sem vozil. Jaz pa spal. In for, da jaz pač ja, sem parkiral in smo šli tam pojesti ta zajtek, malo čez po mestu na hitrico in prijemo nazaj do avta in tako, v bistvu, listek na okno na lima, ne, pač na sovoznikom, na voznikom s temo na strani, jaz ko pozamem listek, neki piše v romunščini, šta ja znam, kaj piše, ne, ura 11.50 napisane gor. Ali 10.5. Pa sem pa jaz na Google Translate sliku in piše, kao da se moraš zglasiti v 24 urah ne, ja. V pisarni od parking agenta. Ja. Kaj ti kurac, kaj ki to? Pač, in tam ne vem, ali pisal naslov, ne, ampak tako veš piše, da do 16 nič. In tako mi ura 15 češtelji, ma kam zdaj pa človeka je iskal po Romuniji. Kako je bila kazen? E, nec, ne, do mene. Pač in pa je pisal v kazni, ne. A ja, posle so šli. Ja. Piše si ter dol, da kao, če se ne zglasiš, imaš lahko kazen od 100 do 400 levov, ali 400 do 2000 levov. A da, dve za 100 evrov, je. Mislim nekaj, ma ne bom kam zdaj klej iskal neki človeka, pa naslednji dan, lej, če bom pa zaradi tega nikoli več smel v Romunijo prijeti, pa pač ne bo. Ja, tudi oni, ponovat smo bili edini, oni, ki smo parkirnino imeli listek na avto. Ja, no, ben je ostah. Je dober. Hvala za vzetek Romunijo. Še za eno stvar. Sladoled. Šli se... A si predstavljaš tist najbolj tipičen komunističen sladoled? Pa ne v žokci, ampak imaš kornet. Kornet. Ja. Bel ali pa rjav ali pa belo rjav, toče noter. Ja. Jaz sem ugotovil, da je to sladoled, da je ono, best value for money, ker stane 25 centov in za 25 centov ti ne pričakuješ, da boš karkoli dobrega dobil, ampak če ti pa manjka nekaj ono sladko po kosilu, bo to izpolnil glih tako, kot nek sneaker sladoled za 3 evre. In za teh 25 centov si dobil sladoled, ki je bil tak, v taki kartonasti, mislim, kornetu takmo, ki je bil kak karton. Ful podoben, ko on sladoled v časi, ki si ga dobil v meku, kartonih. Pač kornetu. Kornetu. Sej tam, Aleksandr. Ja, tak, ampak on mehen kornetek, veš, ki je bil čas. Ampak sploh ni ven gledal sladoled, sam noter je bil poravnan. Ja. Ampak ono, za 25 centov boljše stvari za potešitunu na hitr
cukor ni. Ja, ja, vse moja teorija je, da sladica mora biti mehna, pa sladka. A veš, kaj, naprimer, da greš ti v kakao, ta pa daš 3 evre za sladoled, pis, da to mora biti res dober. Te lahko prej razočara tako, kot tak za 20 centov. Od tega nič nimaš, imaš toliko nizka pričakovanja, oziroma jih nimaš, da kar koli je, je skoraj da ne dobro. Že on kornet, ki je bil, pa če urege malo prej, pa je že razpadl skoraj. Ne, to je tis, ki je razpadl v Burger Kingu. Ta je bil toliko meha, ki je bil prav tak, kot karton na koncu. Razmočen karton. Ampak je bil zanimivno. Jaz rad te lokalne stvari probavam. Stulker, ja. Meni sam imal žal, da ni bilo, da nisem več te lokalne hrane, oziroma pač, da ni bilo kaj bolj tako. Pa si smo spost lokalno jedli. Ja, ampak tako ful, ni bilo nič drugačega, pač ta klasičen balkanski stil, ne, pač mleto meso, kupus, šnicle, karmelatli, tako, ne da bi rekel, da je. Treba na drug kontinent za to. Ja, verjetno. Znači, gremo, zdaj gremo prav kosil. Znači, gremo, treba na južno. Bude cajt, zdravje. Zdravje. Jušk, sod te pušča. Jušk!